Lepo pozdravljeni v oddaji Spremembe vredna. Vsak prvi ponedeljek v mesecu bo Tanja z nami delila svoje izkušnje, znanja ter seveda korake in orodja, ki so ji pomagali na njeni poti osebnostne rasti. Tokrat bova začeli pri osnovah oziroma temeljih, saj tudi vsaka hiša, da stabilno stoji, potrebuje dobre temelje. Se strinjaš z mano, Tanja? Kako lepo si to Iva povedala. Seveda, vaja dela mojstra, mojster dela vajo. Ko se odločimo iti tudi na maraton, najprej začnemo z 1 kilometrom, pa pol 2, pa 3, preden lahko pretečemo 20 kilometrov. Naslov današnje oddaje je Kdo sem in kaj je moje poslanstvo. Ko začnemo v življenju delati korake, moramo najprej sneti maske, da sploh ugotovimo, kdo smo. Zakaj tako radi nosimo maske? Ja, saj v resnici mi sploh ne vemo, da nosimo maske. Ja. Nosimo pa maske zaradi tega, ker želimo živeti družbe, naprimer vrednote družbe. Kaj to pomeni? Najprej končaj šolo, najdi si krasnega partnerja, potem stanovanje, potem otroci, kar je normalno za nas, potem absolutno psa, mačko, potem kakšne prijatelje, enkrat na teden mogoče kakšni prijatelji, ker to je tudi pomembno, da imamo malo več radosti. In to so dejansko vrednote družbe, to niso vrednote nas. In to še ne govori o tem, da smo mi notranje srečni oziroma da res živimo to srečo. In potem kar naenkrat se soočimo s tem, da to niso naše vrednote, da naše vrednote so pa malce drugačne. Zato govorimo o tem, da imamo maske, kajti to so maske oziroma vrednote družbe, ki bi vsak rekel, ta oseba ima čisto vse, zakaj ta oseba ne bi bila srečna? Se je to tebi tudi zgodilo. Na videz si imela pravzaprav vse. Uspešno kariero, uspešno podjetje, moža, lepa, 2 sinova, pa v sebi nisi bila ne mirna, ne srečna. Ja, takrat, ko si mlad, ko sem bila še mlada, sem si želela postati uspešna poslovna ženska. In pod uspešno poslovno žensko sodi, da imaš dobro službo, vse to. In takrat, ko sem dejansko dobila čisto vse nagrade, ko si res prepoznaven, ko so ljudje vedeli, kdo je Skaza in posledično tudi, kdo je Tanja Skaza, sem čutila tak res notranji nemir. In takrat sem prvič povezala, da sreča in notranji mir nimata nobene povezave z uspehom in tvojim vplivom in bogatstvom. In takrat v resnici ugotoviš, da ta uspeh je nekaj, kar sem prišla do tega cilja, ampak to pa ni tisto, kar bi sama začutila to srečo. Zelo dobro mi je bilo, ko si zadnjič omenila, da ko si stala na odru in pobirala še eno izmed nagrad, si imela največ vzorcev. Največ vzorcev je bohtelo takrat iz tebe in vprašanj. Kaj se je dogajalo recimo na odru? In zato je cilj, da imamo danes, kdo sem in kaj je moje poslanstvo. Točno to se spomnim, celo predsednik mi je podaril nagrado in se spomnim, bila sem v res krasni obleki, ki mi jo naredila Maja, ampak takrat so vsi uprti vate, vsi ti ploskajo, ampak takrat mi je bilo najbolj pomembno, a bom dobro povedala, kako sem to nagrado prevzela. Takrat sem se vprašala, pa my God, danes stojim tlele pred množico ljudi, sprejmem najboljšo nagrado, najbolj tako prepoznavno nagrado, in nisem srečna in še s tem, da se obremenjujem z vsako malenkostjo. A sem v redu povedala ali ne, takrat je čas, ko sem rekla, ok, zdaj pa je čas, da sploh ugotoviš, kdo si. Če danes te vsi poznajo, pa ti sploh ne veš, kdo v resnici si. In recimo si se kdaj primerjala s kakšno sošolko ali pa prijateljico iz otroštva, ki je mogoče živela bolj preprosto življenje, neprepoznavno na očeh medijih, pa je mogoče drugače živela. To si tako lepo rekla, veš? In kar naenkrat sem bila v vseh časopisih, nesrečna, res nesrečna. Potem pa vidim eno mojo sošolko, dela v normalni povprečni službi, 8 ur na dan, pride domov in jo vidim na kolesu, kadarkoli jo vidim na kolesu, ali jo vidim v hribih, skozi je srečna, skozi žareva neko svojo srečo. Zadovoljna, ne? Ja, in potem sem se spraševala, pa kako je to možno? Imam vse, najbolj, rečemo, karierno leto zame in tudi doma sem imela čisto vse, pa ni tega, In takrat sem spoznala resnično to, da živiš vrednote drugih, ne svoje vrednote. Takrat je bil tisti čas, ko sem se začela ukvarjati s seboj. Kdo v resnici sem? Kdo sploh sem? In v bistvu, ko začnemo spoznavati sebe, pa odlagamo te maske, tudi marsikdo se od nas, verjetno kot ti si se vprašala, kaj me sploh usrečuje, kaj me veseli. Kako si začela ti s tem?
Najprej je najbolj pomembno, da se začne sprejemati. Ja. Začnemo čisto na osnovi. Ko me kdo vpraša danes, kje se začne čista osnova. Osnova pa pomeni to, da za Božjo voljo napiše si na list papirja, da nekaj si pa že dobrega naredil v vsem tem času. Če si tukaj in zdaj, nekaj je že bilo dobrega. Že to. Pa predsednik ti podeljuje nagrado, nekaj dobrega pa si ne. Nekaj je že bilo dobrega. In kaj pa pomeni sprejemanje? Da začnemo resnično si pisati tiste stvari. Aha, lej, se sem šolo naredila. Aha, se vodim toliko in toliko ljudi. Se imam 2 krasna sinova. Aha, se sem poročena. Začneš pisati stvari, da začneš delati, da sprejema sebe. In s tem, ko sprejema sebe, tudi si daješ vrednost. In sama se spomnim, da meni je bilo premalo samo govoriti. Meni je bilo dobro, da zapišem, ker ko si zapisal, si lahko tudi to ponotranil. Ker ni enostavno tako, veš, začeti, pa pol, ker misli, da ti to živiš. To traja nekaj časa in tudi zato je potreben nek določen čas. Vsaj 21 dni, no. No, ker tudi te tvoje afirmacije, ki si jih izdala tudi za pomoč, velikokrat ljudje rečejo, ko dobijo afirmacijo in berejo, ne vem, sem bitje luči, resnice in ljubezni. Ja. Kako to jaz zdaj verjamem, ne? To je super. Seveda, ko prvič najprej slišiš to, se najprej soočiš, kaj je to zdaj? Pa kaj sta ljubezen zdaj? Točno to. Ali pa tako, ker naprimer, komu rečem, da je boginja, kakšna boginja. In ko pa to ponavlja, ko pa naprimer še teden dni, 2 tedna ponavlja, 3. teden pa še ponotranji in se sooči s temi občutki. Vpraša se pa res, pa kaj je to ljubezen? Vem, pa zdaj smo zbrali malo takega res zahtevnega. Ja. Najprej tako, ko že napišeš, sprejemam se, da sem vredna. Sprejemam se, da sem krasna mami. Ko se ti s tem že ponotraniš, potem rečeš, pa se sem res krasna mami. Se res delam se po najboljših močeh. Ampak to je osnova. Začne se vedno tako, kot si začela stavkom, najprej so temelji, tudi hišo postavljamo temelje. In osnova so pa naše vrednote. Če mi ne vemo, kaj so naše vrednote, kako bomo vedeli, kaj v resnici hočemo, v resnici pa potem kdo sploh smo. To so tiste osnovne sprejemanja. Aha, sem poštena, vredna sem, ker sem poštena. Sprejemam, da sem poštena, sprejemam, da sem iskrena in iz tega spoznamo sploh, kdo v resnici smo. In da je verjetno tudi po vseh teh letih časa, da se konča čas, da se nehamo non-stop kritizirati. Da nehamo hraniti tega črnega volka. Si tudi ti imela to, ne? Ja, ženske smo že po naravi zelo samokritične, Ana. Zelo smo samokritične. Višje kot smo, to pomeni resnično. Več ko uspemo v življenju, bolj si nalagamo še večje bremena. Pa še to znanje, pa še to znanje. Vedno bi želeli biti popolne, ampak ta popolnost nas oddalji od naše pristnosti. Vedno manj smo pristne zaradi tega, ker želimo ugajati družbi, namesto da ugajamo sebi. In največkrat se to zgodi zaradi tega, kot majhne punčke smo bile kritizirane, mogoče premalo imele ljubezni, malo premalo osamljene, premalo potrditve in potem imamo 2, jaz rada prakticiram z volkovi. Jaz vedno rečem, imamo enega črnega volkova in enega belega in ta črni volk je ta hudiček. In ta hudiček je naš ego, ki ne želi iti v cone udobja, ker tam se najbolj počuti. Ta naš angelček, ta naš beli volk, pa želi pokazati, koliko mi lahko uspemo, kje vse smo lahko, ampak ponavadi je vedno glasnejši črni volk. Bolj lačen je tudi. Ja, veš, da, ta se skozi neki želi, skozi neki, ja, kaj boš ti. In če mi ne delamo na tem, da sprejemamo sebe, da si dajemo vrednost, je ta črni volk nas zelo hitro zna utišati. V primeru, ko je moj črni volk rekel, pa kaj boš ti sedaj začela, ne vem, delati na sebi, pa kazati ljudem, kaj si ti naredila, črni volk reče, pa dej nehi, dej deli tisto, kar te je bolj, kar ražje počneš, pa kar ti je enostavno. Cilje, rezultate, tako, kazalniki, to ti obvladaš in tako naprej. In če ti nimaš pripravljenega nabora sprejemanja, da si res nekdo in da si dober in da si vreden, potem te hitro ta črni volk preglasi. In ta beli volk se umakne, ker beli pač ne bo, angelček nikoli ne bo se boril s črnim volkom. In mislim, da smo ženske toliko samokritične in toliko zahtevne same do sebe, da potem vedno gremo v boj same seboj. A veš, kar naprej smo na nekem bojišču, kar naprej nekaj poskušamo se dokazovati. Če pa že ni ta črni volk, je pa okolica. In velikokrat, ko se začnemo spreminjati, okolici to ni všeč. Tudi pri meni se je to zgodilo, ko sem se začela spreminjati, okolici to ni bilo všeč in so se spraševali, zakaj bi želela karkoli spreminjati, se je vse v redu. Si tudi ti to imela?
Pa tudi ljudje odidejo, ne, iz tvojega življenja in kar naenkrat si sam v bistvu, ne? Sej, najbolj pomembno je, da ko delaš spremembo, se tudi ti ustraši sam sebe. In najbolj se ustrašijo tvoji najožjejši, zaradi tega, ker jih je strah zate. Se to zdaj ne pomeni, veš, da oni ne bi želeli napredka, ampak jih je strah. V resnici pa pride to obdobje, ko, če želimo narediti spremembo... Torej pride obdobje, ja. Ja, absolutno. Pride obdobje, pa ne samo obdobje, pride proces, pa preizkušnje, ampak najprej pademo in to, kar si zdaj rekla, si čuden, ostane sam, se začne spraševati, ampak to je čas, ko ti ga nameni sebi. Ker to je edini čas, ko se zavedaš, da je najbolj pomemben čas druženje samega seboj. Prosim, povej nam svojo zgodbo, ko si lani najela eno izmed najboljših komunikacijskih agencij, da bi malo spromovirali tebe, tvojo transformacijo, tvojo pot, pa si naletela na hladen tuš oziroma na boleč odziv. Ja, jaz bi rekla tako, Kaj je bilo? Želela sem pristopiti k temu, da to, kar sem v teh 5 letih resnično naredila spremembo, kar točno to, ne gre skozi noč in to čisto vsakemu polagam na srce, da naj si prosim dovolijo čas, da ko se me posejejo, da ne prije skozi noč in da naj verjamejo. Najbolj pomembna je tista vera vase, pa vztrajnost. In ja, smo izbrali agencijo, seveda izbiram to skupaj z mojimi sodelavci, izkaze, ker se jim predam, prepustim in je mi PR-ovka sporočila, da kjerkoli je preverila, ali pa pri določenih novinarjih, kjer je preverila, da če bi se malo dotaknili teme osebnostne rasti, to pomeni, kako lahko naredi človek transformacijo, to pomeni spremembo na sebi, da novinarji me niso videli, da bi to lahko jaz govorila, ker sem bolj gospodarstvenica in da bi se raje o teh temah pogovarjali. In takrat pač veš, da če to tudi PR-ovka tako misli, da je zelo težko potem funkcionirati, ker ni pretočnosti. Če ocenjujem, da lahko dam nekomu prav to znanje, ki sem se ga naučila, ne da jih učim, ampak da jim skozi zgledom pokažem, da torej živim. Pa navdihuješ, ja. Bi pa želela iz navdihovanja, da ljudje zastopijo, da bo vsak mogel narediti korak in da to je proces in da bodo prišle preizkušnje. No in te preizkušnje pridejo, ne? Seveda, v življenju jih imamo vedno več. Ko naredimo spremembo, se jih ne smemo ustrašiti. Pomeni, če se mi odločimo, da zdaj več ne bomo šli v bojišče, kaj se bo zgodilo? Ja, absolutno bo že tisti teden prišla ena preizkušnja, ki boš jo dobila nasproti, da vidimo, ali si se odločila, da ne bo šla več na bojišče in boš to znala sprejeti. To pomeni, če se mi odločimo, da želimo odpreti srce, bom kar konkretna, čisto konkretna. Mi rečemo, zdaj bi pa želela več delati iz srca in manj iz uma. Kaj se zgodi? Tisti teden, če ne tisti teden ali pa naslednji teden, boš vedno več dobila priložnosti, da deluješ iz uma. To pomeni, da bojo klicali na taka srečanja, na take sestanke. In zdaj, ali sprejmeš to preizkušnjo? Ali boš na tej preizkušnji delovala iz srca, ali boš šla ponovno iz razuma. To sem dala zdaj ta konkreten primer, lahko bi jih naštela več. Vendar najbolj pomembno je, da v življenju prijo preizkušnje in potem, kaj je pomembno, da imaš nekoga, ki ga lahko vprašaš. Ker največkrat se ljudje znajdejo, grejo skozi preobrazbo in potem dobijo tako cel kup nekega novega znanja in potem ne vejo, kaj s tem. Tako kot če bi zdaj nekdo dobil na lotu in je navajen 1000 evrov in kar naenkrat dobi 2 milijona. Se on ne ve, kaj naj s tem. On potrebuje nekoga, ki ga pozna usmeriti in najprej tisto, kar ima on v glavi, ali pa rečemo, jaz tako rečem, v hard disku, ali pa razmišljanje, je potrebno nekaj odstraniti, da lahko nekaj novega dodamo zraven. In je tukaj zelo, zelo pomembno, da se zavedamo, da imamo lahko veliko znanja, ampak če ne znamo implementirati ga in potem to implementirati v življenje, to ne smisel. Še morda, da se navežem na prejšnjo vprašanje, tisto je bilo zate boleče, ko so ti rekli, da te noben ne želi predstaviti. Kako si se v tistih trenutkih počutila? Ne, pomagala, da si šla čez to bolečino. Kaj si zapisovala? Ne vem, to me boli. Kako naj v bistvu mi takrat si pomagamo? Takrat nisem več čutila bolečine, zato ker sem šla že skozi to. To pri meni ni bilo. Sem si pa predstavljala, kako bi se to zgodilo ženski, če bi bila 5 let. Če bi bila Tanja tisti 5 let nazaj. Zaradi tega, ker takrat se ti vse sanje, kao nekdo ti reče, da ti to ne zmoreš. In sem si predstavljala, kako lahko hitro nekoga prizadanemo,
on resnično ima vero vase, in potem mu nekdo pove, to ljudje ne verjamejo, da vi to zmorete. In takrat me je še bolj pogrelo v tem stilu, da pa povem, pa ni res, jaz bom skozi videe, skozi live in skozi akademijo, to je tisto, kar sem želela. Ne dovolimo ljudem, da nekdo drug nam pove, kaj mi zmoremo, kaj ne zmoremo. In zdaj že 3 leta snemam moje live, to je cirka 100 oddaj že imam, in vem, koliko so ljudje naredili, zato ker dobivam feedbacke nazaj. Vem, kakšne so moje stranke, to niso več stranke. Mi smo sestre, mi smo ambasadorke eni drugi. Zato, nikoli ne dajemo samo enostransko znanje, vedno ga dajemo na obe strani. In ko je dobra pretočnost je. In to je mogoče bilo pa še toliko bolj ključno, da sem pa rekla, ne, zdaj gremo pa v akademijo, da pokažemo, da čisto vsak, čisto vsak lahko postane blagovna znamka, čisto vsak lahko naredi transformacijo na sebi. Predvsem tisto spremembo, ki si jo on želi. In ni osebe na tem planetu, ki bi mu rekla, da se to ne da. No, in na Akademiji spremembe vredna, ki se začne že marca, bo 11 modulov. Ja. Delala boš pa ženskami večinoma prav na tem sprejemanju sebe. Ker to gre večinoma, smo ženske, tako kot smo že omenili, samokritične, ampak take so tudi najbolj učljive, ne? Najbolj učljive, zato ker vedno vprašajo, kaj se bomo še naučile, kaj vse bomo napisale. Medtem ko ta akademija bo izključno potekala iz srca, delila bom samo znanja in izkušnje, ki sem jih sama implementirala, kar pomeni to, kar živim. In zraven v tej akademiji bodo vključeni drugi terapeuti, strokovnjaki na tisti področji tam, ker jaz nisem močna. Vse bomo pa delali skozi ples, skozi petje, skozi povezovanje. To pomeni, dejansko bomo iz najinih srčk, ko bomo odprle srce, odkrile in iskale najboljše rešitve. Tako da največ se dela skozi sharinge, ampak kaj pa je bistvo? Zagotovila bom varen prostor, da se dobro počutijo. In da se lahko delijo izkušnje? Tako, točno to. Iz tega bomo izhajali. V zadnjih 2 letih si delala nekako že z okoli 100 podjetnicam, menedžerkam in drugim uspešnim ženskam. Ali lahko rečeš, da je večina žensk se v življenju večinoma postavlja na zadnje mesto? Ja, največkrat naredimo, mislim, zdaj ne bi rada nagovorila čisto vse. Jaz bom povedala iz izkušenj, kar jih imam. Tako je. Da imam krasne podjetnice, kadrovice, lastnice podjetij, tudi osebe, ki si želijo osebnostne rasti in vedno dajejo prednost ostalim. Vedno ostalim. In vedno bi želele omogočiti lepše življenje drugim. Tokrat bomo pa delali mi zdaj, da bomo sebe postavili na prvo mesto. Da bomo začeli spoznavati, da je ljubezen do nas najmočnejša, ker če imamo mi ljubezen do sebe, lahko to ljubezen tudi damo naprej. Če pa mi želimo samo drugim dajati, nažalost ne gre, zato ker to ne dobimo nazaj. In potem smo iztrošeni. Kdaj pa si ugotovila, da si začela zaupati? Jaz mislim, da je to najboljše vprašanje. Ko človek si začne zaupati, jaz sem prepričana, da takrat ve, kaj je njegovo poslanstvo, točno ve, kaj si želi, ampak kako si začne zaupati? Zaupati si tako, da ugotoviš, katere so tvoje vrednote. To je pa s tistim, kar smo govorili, sprejemanjem. Sprejemam, da sem poštena, sprejemam, da sem iskrena, sprejemam, da sem pristna. In ko ti izpišeš svoje vrednote, tudi veš, kaj želiš početi. Mogoče, če se navežem, da se navežem na to, ko smo mi začeli, zdaj ne vem, enih 8 let, ne vem točno koliko let nazaj, se resnično poglabljati v vrednote podjetja, se je tudi pokazalo, da določeni ljudje ne živijo teh vrednot, da se ne znajo poistovetiti s temi vrednotami in potem je prav, da jim prepustiš, da grejo, da poiščejo podjetje, kjer so tiste vrednote, ki so njim blizu. Zato je meni v podjetju izredno pomembna kadrovska služba. To pomeni kadrovica in jaz si srčno želim, tako da upam, da bo čim več kadrovic prišlo na to našo akademijo, glih s tem namenom, ker ko one sebe sprejmejo, ko sprejmejo sebe takšne, kot so pristne, bojo znale prepoznati ljudi, ki lahko to živijo, to, kar rabi podjetje, vsako podjetje in tiste vrednote, ki jih pač podjetje živi. Ker v bistvu, če ima ona svoje vzorce, izbira ljudi s takimi vzorci,
Točno, ona se bo točno to poistovetila s tem. In mogoče bo komu ne bo dala priložnost, že zaradi tega, ker ne pozna svojih vrednot. Ko pa spozna svoje vrednote, pa najprej reče, jaz vem, kdo sem v podjetju, kako pomemben člen sem v podjetju in potem se prepusti tudi temu. Vodja pove, kakšno osebo potrebuje, ampak ona nepristransko zna oceniti to osebo. Ali ta oseba se bo poistovetila z vrednotami in tudi s poslanstvom. No, mogoče še majčkaj za poslanstvo. Ja. Ko me pokliče, veš tako, stara 65 let, gospana, kaj je moje poslanstvo, še zdaj ne vem. Pa vprašam, dajte mi našteti nekaj svojih vrednot. Pa reče, ne vem, kje so moje vrednote. Ko vemo, katere so naše vrednote, vemo, kaj želimo delati. Jaz sem prepričana, da ko ti imaš izpisane vrednote, da ti veš, da želiš pomagati svojim, ne vem, to, kar mi dve počnemo, da čim boljše informacije pridobiš od mene, da implementiram ljudem, da se bojo znali poistovetiti s tem. To pomeni, ne iščimo najprej poslanstva, poiščimo najprej vrednote, ko najdemo vrednote, se tako in tako sprejmemo. To bomo mi tako in tako delali na tem. In takrat tudi vemo, kaj je naše poslanstvo. Veš, ker tudi dober picopek je tisti, ki mogoče res živi to svoje poslanstvo. Najboljša slaščičarka resnično živi to, pa lahko, da je končala, ne vem, pravno fakulteto. Ampak ona, ko speče piškote, so tiste piškote iz ljubezni in to je noter njeno poslanstvo. Njen hobi je dejansko njeno poslanstvo. In recimo nekateri ljudje pa imajo tako močnega oziroma lačnega tega črnega volka, da jim niti to ne pomaga. Kaj pa takrat svetuješ? To so pa tisti, ki rečejo, ko hočejo instant recepte, veš, tako rečejo, pomagajte mi, tudi mi, jaz želim narediti spremembo. Za take osebe pa potem najraje predlagam obrede. Mi bova tudi naslednjič. To bo pa najna naslednja tema, torej obredi. Bova pa obredi. Zakaj pa obredi? Ker to je pa tako, Ti, ko hodiš terapevtu, jaz še vedno mislim, da nisem terapeut. Jaz sem oseba, ki sem skozi kot neko svetovanje prišla do tega, da danes živim to, kdor sem. Ampak take pa peljem, ker pri terapeutih imajo petardo, ko grejo pa na obred, pa dobijo kar ognjemet. In takrat dobijo marsikaj, vidijo, najbolj, kar pa jim odpre srce. In ko odpre srce, lahko oseba tudi konkretno vidi, s koliko vzorci se je obdala, že iz vrtca, najprej naši starši, potem iz vrtca jih dobimo, ker pač je potrebno upoštevati, kdaj gremo spat, kdaj se igramo, kdaj jemo, kje je potem šola, pa potem prvi partner, prvi fant, prva najstniška ljubezen, kje je potem fakulteta, in tako naprej. In takrat v resnici ljudje mogoče prvič spoznajo sebe. Ampak kako se je to pri tebi zgodilo? Sej bova še to naslednjič, ampak samo na kratko povej, ko si bila ti prvič na tem obredu. To je bilo tako, takšne k meni hodijo takšne osebe, ki so tako samokritične, kot sem bila jaz. Nikoli ni dovolj znanja, pa še to, vse ena nasproti mene. Mi je takoj pripravila 5 listov, kaj vse se bom pohranila teksta. Vendar ta prva zadeva, ko ti spoznaš, da je to vse nekaj, kar si nalagaš, pa še to, da bo zaradi tega boljši, se ti vedno več vzorcev pojavlja. In prvi moj obred je izgledal tako, da se je moje srce na veliko odprlo in sem rekla, wow, jaz sem tukaj doma. In takrat sem spoznala, koliko sem krasna oseba, koliko sem srčna oseba, koliko vsega znanja imam, dajmo pol tega znanja stran, ker bo čisto dovolj, da lahko živim to v resnici, kdor sem. In čisto vsako stranko je podobno. To smo potem tako povezane, lahko smo sestre, brati, grejo tudi moški z mano, ampak ta akademija je pri meni namenjena za ženske, ker jaz sem le ženska in sem bila najprej ženska, ali pa rečemo, moški način vodenja v ženskem telesu. Danes pa sem prepričana, da sem ženski način vodenja v ženskem telesu. Da uporabljam žensko energijo in da ne hodim več na bojišče. To bo tudi še ena izmed najnih tem, ampak če dovoliš, omenila si, v šoli dobivamo take vzorce, nabiramo znanja. V šoli nas v bistvu trenirajo, da hranimo tega črnega volka, ki je zelo, zelo lačen, ker v bistvu oni iščejo neznanje namesto znanja. Kaj bi recimo rekla tukaj, ali pa kakšne izzive si ti imela s svojim 2 sinovoma? Jaz še vedno poskušam, da sta to, kdor sta. Ne rada idevamo kalupe, mi pa smo v šoli v kalupih. Se učiteljica ali pa profesorica zelo težko 30 študentov ali pa dijakov ali pa učencev zloži in nekako vsakega razporedi. Mislim, da premalo gledamo na to, kdor v resnici smo in preveč jih postavljamo v kalupe.
Ja, moja otroka sta drugačna. Mislim, jaz ne bom rekla zdaj, da sta drugačna od vseh ostalih najstnikov, izhajam pa iz tega, da jim poskušam živeti to, kdor sta. Da se ne dajete v kalupe, ampak da jih ocene ne definirajo. Ne? Tako, to pomeni, da poslušata svoje srce in tudi tako potem živita na takšen način. Dobro, Tanja, najlepša hvala. Torej, naslednja oddaja bodo obredi. Tako je, to bo najbolj zanimivo. Zelo se veselim. Torej, naslednji prvi ponedeljek v mesecu. Tanja, hvala in hvala vsem vam. Hvala, Eva, tudi tebi. Hvala. Z veseljem.